Thank you.
radu Božičke. V veliko veselje mi je, da vas lahko danes pozdravim na odprtju razstave domače umetnice, pesnice in slikarke Gabriele Hauptmann. Z našim krajem je prav posebno povezana in kot je dejala nedavno v enem izmed njenih intervjujev, je v Šmartnem preživela nekakšen čarobni čas brezskrbnosti in iskanja svojih sanj. Pričujoča razstava Analiza in sinteza je njena deveta samostojna razstava. Veseli smo, da je svoja dela, za katera je navdih dobila prav v naši okolici, postavila na ogled nagrado Vogelsberg. Za začetek bi povabila direktorja Javnega zavoda Vogelsberg, gospoda Petra Avlja, k uvodnemu pozdravu. Spoštovani, spoštovani, v svojem imenu in v imenu Javnega zavoda Vogelsberg kot upravitelja omenjenega gradu vas prav lepo pozdravljam na današnjem slovesnem dogodku. Posebej velja pozdrav dvem osebam, sami avtorici razstave umetnici in pa prvič je danes z nami v tej vlogi, da nas bo tudi nagovorila kuratorka naše galerije, gospa magistra Ana Kocijančič, ki se je tudi ob tej priliki zahvaljujem, da je sprejela ta izziv. Vesel sem tega dogodka, ki bi moral biti sicer že v sredini meseca marca, pa so ga znane okoliščine predstavile, vendar odraža kljub temu nekaj zelo pomembnega. Minilo je že kakšno leto, ko sva se z gospod Gabrielo dala zavezo eden drugemu, da se spodobi, da to pomembno mesto slovenske kulture in eden najpomembnejših spomenikov kulturne dediščine na Slovenskem postane prizorišče, kjer se na ogled postavijo tudi domači umetniki. In vesel sem res iskreno, da smo danes priča temu dogodku, dogodku, ki je glede na zauzetost in požrtovalnost gospe Gabriele, sem prepričan še začetek, lahko povem, da imamo še kar nekaj načrtov, smelih načrtov o skupnih dogodkih, o katerih več, ko bo za to prilika. Obenem pa vabim, ker vidim tukaj kar nekaj umetnikov iz lokalnega okolja, da sprejmete ta izziv, ki ga ponuja Galerija Gradu, ki je tako kot sam grad Vogelsberg od lanske pomladi odprta preko celega leta in je na voljo umetnikom tako iz lokalnega kot širšega okolja. To nakazuje tudi to, da izkoristim priliko in vas povabim, da se nam čez dva meseca bom zelo vesel, če se bomo zbrali v takem številu, ko bo razstavljen tukaj naslednji umetnik Nikolaj Mašukov, katerega moram izpostaviti. Neločljivo je namreč povezan še z enim dogodkom, z enim projektom, ki bo v naslednjem tednu slavil že svojo prvo obletnico. Namreč upihnili bomo prvo svečko na delovanju Rusko-slovenskega centra Davorina Hostnika. Brez gospoda Mašukova zagotovo ne bi bilo tudi tega projekta in se veselim tudi že naše naslednje razstave. Danes pa je ta veseli dan za nas, če tako rečem, Šmarčane, iz okolja, iz katerega izhaja tudi gospa Gabriela, tako da je naša domača umetnost na ogled ne samo obiskovalcev, prepričan sem, da bo marsikoga iz občine Šmartno pritegnilo, da si ogleda najbrž prvič po šolskih letih zopet vsebine gradu Vogelsberg, temveč, da ponudimo tudi širši slovenski javnosti, kaj naši kraji na umetniškem področju ustvarjajo. Še enkrat hvala lepa za vaš današnji obisk. Prepričan sem, da bomo lahko po koncu tega uradnega dela izmenjali še kakšno besedo v atriju. Hvala lepa. Slikarska razstava, ki je pred nami, je živahna, ekspresivna. Slike so ujele najrazličnejša slikarkina razpoloženja. Vse te krivulje, linije, pike ustvarjajo in oddajajo živahne energije. Gledalca očarajo.
Besede sem si sposodila od kuratorke razstave, magistre Ane Kocijančič, ki jo ob tej priložnosti prosim, da poda nekaj svojih misli. Cikl slik, s katerimi se slikarka Gabriela Hauptmann predstavlja na razstavi, ki jo je poimenovala Analiza in sinteza, je zavezan k tako imenovanemu abstraktnemu ekspresionizmu oziroma oblikovno eni izmed smeri in formula. Hauptmannova je nov slikarski cikl začela popolnoma stran od precej lirično-realističnega stila preteklega opusa. V novih delih se srečuje z abstraktnimi oblikami, ki nastanejo spontano, naključno, ob nanosih, plastenju in vlivanju čistih akrilnih barv na platno. Tako slikarstvo poimenujemo z angleškim terminom action painting in ga slovenimo kot akcijsko slikanje. Gre namreč za izražanje s pomočjo osnovnega slikarskega materiala barve. Značilnost tovrstnega slikarstva je slikarski material, ki je sam po sebi pojmovan kot nerazumska inštanca, kot še ne ugovorica spremenjena snov, kot nosilec notranje osebine, ki prav tako še ni in tudi nikoli ne bo razporejena v logične in diskurzivne sisteme, se bi vsak poskus opredelitve spremenil v zavestno in s tem se citiramo po sprokatju. Na slikarskem platnu Hauptmannova s pomočjo nezavednega ustvarja nekontrolirano oblikovanje krivulje, linije in pike, s katerimi dobi globino slike in hkrati posebne živahne energije, ki so v dogovoru, dialogu z gledalcem, seveda podrejeni tudi njihovi notranjosti, videnemu zaznavanju in čutom. S pomočjo posebne tehnike nanašanja barv na platno, avtorica podreja slikarsko paleto in potezo, oziroma tako imenovano štriho svoje notranje biti, svojemu energičnemu jazu, ki izbruhne na platnih v igrivih, barvno-toplih, živahno-ekspresivnih linijah, s katerimi se dotakne gledalca, da v sliki postoji in ji prisluhne. Pred nami so torej dela, ki so tudi paleta avtoričine notranjosti, različnih čustev, ki jih je prelila na slikarsko platno. Abstraktna umetnost linije in barv je popolna tedaj, ko na platno zmaga tako imenovana srednja mera, ko je slikarska površina uravnotežena, ko je vsega ravno prav, oziroma ni ničesar preveč in ničesar premalo. Uravnotežena kompozicija je seveda tista, ki njene slike privede v odlične likovne umetnine. Kompozicijo, ki v realistični umetnosti gradijo različni slikarski kanoni, motivi in prakse preteklosti pri abstraktnem ekspresionizmu z neukrotljivimi linijami in barvami gradi umetnikova notranja energija, njegov notranji občutek za miro. Cikl slik, ki je danes razstavljen na gradu, je torej tudi prispodoba in razgrinjanje slikarkinih najrazličnejših razpoloženj. S plastenjem in vlivanjem barv na platno v pravilna kontrastna razmerja ustvarja energijsko polne slike z bogato barvno globino, v kateri gledalce poleg krasnih občutkih prejme energijo in simboliko žarečih barv, ter nove občutke ob zaznavanju kontrastov in barvne popolnosti. Cikl, ki ga je ustvarila Gabriela Hauptmann, je skladen. Slike se igrivo ujemajo in dopolnjujejo, kot bi nastale iz istega praka čela in bi jih slikarka ustvarila brez prestanka, brez prekinitev, kot barvno poezijo. So poseben sistem polaganja barv na platno, ki ga je, kot pravi avtorica, zasnovala sama, brez iskanja in naslanjanja na mojstrovine svetovne in domače likovne umetnosti. V svojih iskanjih in razmišljanjih o barvi in platnu se je nenamerno približala slogu znamenitega ameriškega slikarja Jacksona Pollocka, ali približala. Tudi pri plastenju in vlivanju barv je seveda pomembna tehnika oziroma način polaganja barve na platno. Pollock je to počel s eksplozivnim, nekontroliranim polivanjem, zlivanjem, škropljenjem navadnih dekorativnih stenskih barv iz velikih manjših veder, celo presejanjem letih skozi sito. Hauptmannova pa razvije svoj način. Na platno plastijo akrilne barve in jim s polivanjem dodajo nove, neposredno iz barvnih tub, kar je omogoča naključnost, hitrost in s čimer dobi večjo globino likovnega dela ter intenzivnost barvnih odtenkov. Ravno ti čisti, živi barvni toni svojo nepredvidljivo neobliko dodajajo delom novo vizualno osebino. Suvereno se je torej lotila težke naloge uskladitve nepredvidljivih nanosov barv,
kontrastov in globine, linij in neoblik, ki pri tem nastanejo. Abstraktno slikarstvo tega tipa zahteva čutnega slikarja, svobodne slikarske poteze z občutkom za zmernost, ki splatna kot kot kipar gradi slikarsko površino. Na slikah brez forme postanejo srednji motivi nepredvidljive linije in barve. Te barvne pripovedi gledalci lahko beremo svobodno, brez omejitev, vsak na svoj način. Cikl, ki je pred vami, je inovativen in edinstven. Zato vas vabim, da se skupaj potopimo v živahne in ekspresivne skrivnosti barov in linij. Spremlja Gabrielino umetniško pot že 15 let.
O avtorici današnje razstave pravi, da se je njen likovni svet v zadnjem desetletju iz drobnih poizkusov likovne poetike spremenil v poglobljeno študijo vizualne problematike štafelajne slike. Prosim vas, gospod Poznič, da dodate nekaj vaših pogledov na današnjo razstavo. Hvala za besedo. Dobar dan tudi v mojem imenu. Kaj sploh še reči o tako poglobljeni analizi, ki jo predstavlja gospa Ana, pa vendar mogoče še z enega drugega zornega kota. To, kar je pred nami, je v svojem izrazu vsekakor eden izmed vrhuncev tistega, česar je danes sodobna slovenska klasična likovna umetnost na takšen način sploh še sposobna iznedriti, da tako rečem, postaviti na ogled. In z vsovih omenicov lahko trdim, da je Gabriela Hauptmann ena izmed redkih, ki hodi po tej brezkompromisni poti, ki ne skuša ogajati, ampak res poglobljeno skozi svoje slike spoznava sama sebe. Spoznava sama sebe, spoznava svet okrog sebe, reagira nanj in ga nam ta njen notranji svet skozi svoje slike vsak trenutek postavlja na ogled. Da ji vzamemo mero, da jo spoznamo, da jo pokritiziramo, da jo pohvalimo, v glavnem tako nekako, kot bi se majhen otrok postavil pred eno veliko občinstvo in dejal, pogledajte, tu sem, tu me imate, počnite z mano, kar hočete. In takšen način, kot je bilo že prej omenjeno, ekspresionistične abstrakcije, je v bistvu nekako v drugi polovici 20. stoletja pripeljal do vrha in na en način tudi mogoče do svoje vrstne blokade klasičnega vizualnega likovnega izraza. In teh 15 let, kar mi da sodelujemo od tistih, kot sem zapisal, drobnih začetkov likovnih poskusov, ki so bili res na ravni temu primerne likovne izobrazbe, če temu lahko milo tako rečem, je v teh 15 letih pripeljalo do takšnega izbruha in res poglobljene psihološke študije sveta, v resnici, v katerem živimo. In ta način likovnega pogleda, likovne mere, likovne kritike, če hočete, nas samih in sveta, v katerem živimo, je v teh razmerah, v katerih vsi živimo zadnje desetletje, pa verjetno bomo še, izredno pomembno. Vsa ta menažerija, vse ta mehanizme, vsa ta tehnologija, ki nas obdaja, nas bombardira z lažnimi in pravimi novicami, čas, v katerem ne znamo več ločiti, kaj je res in kaj ni, čas, ko stare vrednote niso več tisto, kar še mi mislimo, da bi morali biti, čas, ko novih vrednot v resnici še ni, čas, ko vsi drug drugemu jemljamo miro, ko si lahko vsak vzame pravico, da sodi o delu drugega, čas v resnici nekakšnega medobdobja, med bivanja, med dobe, med nečem, kar zgineva in nečem, kar v resnici še ni definirano. In ravno takšno posebno artikulacijo je pri tem še kako potrebno negovati. To iskanje samega sebe, to možnost iznedriti svoj čustveni svet in nam ga podati na platno samo z barvami, je še kako pomembno. In takšen kreativni pristop, kreativni proces je svojstven vsakemu izmed nas. In tudi zdaj vse vas napotim, da najdete svoje ventile, da najdete svoje načine, kako iskati tisto dobro v sebi, tisto, čemu lahko rečemo, kot je nekoč dejal en mlad igralec v filmu, svako v tujem jeziku, svako dan, svako v pogledu sve više napred. In slikarstvo je ena izmed teh poti, še kako pomembnih, kot sem dejal v teh današnjih novih časih, ta poizkus nekakšne stratifikacije osmoze, ki poteka tule pred našimi očmi, je v resnici tisto, kar naj bi človeka, homo sapiensa, še delalo
tisto, kar ne bi bili v 21. stoletju. Se pravi, eno humano, empatično, socialno, družabno, če hočemo, bitje odgovorno ne samo do sebe, ampak tudi do okrožja, v katerem živi, ljudi, s katerimi je v kontaktu. In da še enkrat rečem, predvsem, da je empatično, da je socialno, da je bitje, ki se zaveda svojega prostora v prostoru in v času. Če tega ne bomo ohranili, nas tudi čez par generacij v resnici ne bo več. In Gabrielino slikarstvo je eden izmed tistih svetilnikov, ki nam kaže to pot, po kateri ne bi vsi mi tudi kot družba v resnici hodili. Skozi iskanje samega sebe, nastavljati ogledalo ne samo sam sebi, ampak predvsem v okolju, v katerem bivamo, živimo, ki ga ljubimo, ki nas straši, po katerem hrepenimo, katerega se spominjamo in od katerega pričakujemo. Tako da res se splača pred vsako to, na prvi pogled enostavno formo zastati, nič kaj preveč razmišljati, ampak pstiti, da naš vidni živec pošlje določena sporočila v naše možgane, ki jih potem procesirajo in vsakega posameznika potem nagovarjajo s temi vsemi barvnimi odnosi in linijami na čisto drugačen način. To je še dolar, zelo bom nehal, ampak bravo, bravo. Veselje mi je, da se v tako velikem številu udeležili današnje
razstave. Pa dovolite, da za zaključek predstavim neko pravljico. Pred dobrim letom dni sem začela razmišljati o sebi in o svojem slikarstvu in videla, da imam ogromno del in da v Litiji nisem že imela razstave od leta 2012, to je bilo v kulturnem centru, in še prej nagrado Bogenšperk. In nekako sem želela obeležiti te svoje dela na razstavi. Prva priložnost sem je pokazala v moje šoli, torej v muzeju, in sem oktobra letos postavila razstavo. Za razstavo v mesecu 2020 je pa termin že celo leto. In najlepša hvala gospodu Petru Avplu, ker me je takoj zelo prijazno sprejel in sva dogovorila ta termin. No in potem je moj mentor, gospod Zoran Kozdič, ko sem pač prinesla idejo, da bi kar nekaj slik iz muzeja jaz postavila pa na Bogenšperk, pa bi jih samo še malo dodala, je pa kategorično rekel, da tako pa ne bo šlo, da je potrebno pa cikl kar dokončati tisto, kar sem začela. Tako da njemu najlepša hvala za svojo precizno, za svojo ustvarjalnost in spodbudo, brez njega te razstave ne bi bilo. No in meseca septembra sem bila v stiski, ker to bi bilo potrebno narediti do januarja, februarja in sem intenzivno delala in res so nastajala dela in sem v roku nekako končala do 11. marca svoje slike. Potem je prišla pa korona, razstava je bila postavljena in čez 3 mesece smo danes tu. Vendar sem to obdobje umestno izkoristila za to, ker sem ugotovila, da je še nekaj manjka in sem jih še nekaj naslikala. Tako da tale predverje je bolj koronski del, boste videli poletnica. Torej slike so od septembra 2019 do pred enim tednom, bom rekla, do 2020. Simbolično je teh slik nastalo 17. Danes smo 17. juni 2020. Moja primarna želja pa bila, da po 15 letih, kar sem imela pred 15 leti, prvič svojo razstavo na gradu Bogenšperk in pa predstavitev svoje pesniške zbirke ob potoku By the Stream v angleščini, da bi to nekako ponovila skupaj. In potem danes brskam po mojih arhivih, da pripravim govor za vas in so na ključe. Pred 15 leti sem imela predstavitev pesniške zbirke s svojo razstavo 17. junija ob 19. uri. Tako da nisem mogla verjeti in to je lep dogodek. No in ključna točka pri tem je Bogenšperk. Bogenšperk je tisti simbol, ki nas združuje in zato sem pripravila za popestritev mojega govora pesem iz 17. junija 2005, torej Bogenšperk. Pomladni veter zagrinja nočno zaveso na utrujene reke gradu. Zvezde, posute po nebu, nedijo iskre, ki padajo tiho na tla. Mogočno razprostiraš svoje stolpe in vabiš v svoje nedarja. Ti naš si in mi smo tvoji neutrudni vaški sopotniki. Noč pada tiho na zemljo in ti pokončno samevaš noč za nočjo. Tako da sem zdaj zaključila ta cikl 15 let, jaz bi se v tej priložnosti lepo zahvalila javnemu zavodu Bogenšperk za vso pripravo, potem kuratorki Ani, potem Sabi, Daši Učenki, kjer sem šolo vodila, mojemu mentorju, brez katerega današnja razstava ne bi bilo. Torej, ljudno vabljeni, da se navžijete barvo.